Radio Cintar. Mali Erik. Mali Erik in policijska postaja. Policija, prosim. Zdravo, Erik tukaj. Ja, prosim. Ja, jaz pa išem delo za mojega prijatelja Straško. Policijo si dobil. Pri nas ne zaposlujemo novih ljudi. A ne? Še sami smo počasi začeli bati za svoje službe. Ja no, moj prijatelj Straško se nikogar ne boji, ampak se vsi njega bojijo. Aha. Ja, zato bi lahko bil Straško super policaj. A ja? Pa kdo je ta Straško? Veste, on je strašilo, pa je ostal brez službe. Kaj si pa, naj mi začnemo s strašilom v policiji? Ja, v križišče bi lahko delal, ker je navajen dolgo stati na miru, z rokami pa itak vedno levo in desno kaže. Pa ni to tako enostavno. Kaj pa, ko vozniki dojajo mimo tebe, pa so nestrpni, pa ti trobijo? Ja, to ste si pa policaji čisto sami krivi. Straško je več let delal na polju, pa mu nobeden ni upal srat po glavi. Dobre, mali, moram i delat zdaj dalje, veš? Ja, hvala vseeno. Kliči še kam do zamčeku, ki te rabi, okej? Okay? Adio. Dio. Mali Erik, Radio Cintar. Pomagajte mojemu prijatelju Straško pri iskanju službe. Pojdite na www.straškoišče službe.si.